Predstavil vam bo vozilo Volkswagen Touran, letnik izdelave 2018, 118 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, brez korozije, zadaj levo, prema, vozmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vozmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spreda levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018 oziroma 21, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.